Torej, lepo pozdravljeni v novej epizodi slovenskega. Wow. Slovenskega Minecrafta, jaz sem se vrnuči in danes se bom igrali z dinozauri. V bistvu. Ups. Kaj bomo. Sploh počeli v tej sezoni ali kakorkoli bo. Kakorkoli bo, no. V bistvu bomo šli v vesolje, bomo imeli čim več dinozauri, pač. Kot že v naslovu piše, se bomo igrali z dinozauri. Zdaj, v to sezono se vključi pač dosti modov, kateri se mi zelo všeč in se pač kar povezujejo, lahko rekli. In meni so pač najljubši modi. Imam pa kot so Galactic Craft, Archaeology mod, Jurassic Craft, pa še pač polno drugih modov. Imam tudi vključeni vein miner, tako da bo vse skupaj šlo hitreje. Zdaj v prvi epizodi bomo pač nabirali, da samo gole. Les pa take stvari, da sploh kam pridemo. Si naredili vas. Zdaj med epizodami bom bolj pač nabiral les in take stvari, mogoče tudi kaj gradil. Pač da nam boste vse gledali, da vam ne bo dolg čas. Raziskoval pa take stvari bom seveda vse na. Pač takrat, ko bom snemal. Se naredim s sekiro, da mu lahko vein minil, ker za les, kot veste, rabiš sekiro. Zdaj pa poglejte to čarovnijo. In ups, čakamo. Zakaj pa zdaj ne gre? Samo ne bom takoj pogledal. O, ok, sem že popravil. Tako da bi zdaj moral vse dobro iti. Poskusimo, če gre. Ja, vidite, to je vein miner. Še krajno sekiro bom naredil. Preden gremo dalje. Moramo najti nekje dobro mesto, kjer bomo gradili vas. Če pogledamo malo na mapu, mislim, da je bilo to tu v redu, ker je poleg še jama, pa skratka vse, kaj rabimo. Pa še hrano rabimo, joj, pa še brez hrane sem. To pa ni preveč dobro. Kar to bom naredil. Tako. Wow. Ok. Napišimo svg. Ups. Tako. Alef in velič. Yes. Tako, zdaj bomo tudi videli našo vas. Med epizodami bom tudi malo preuredil, pa mogoče obzidje postavil. Lahko mi tudi vi kaj priporočate, če hočete. Pa bo fajn. Te stvari bom sem noter dal. Sekir bom zdaj zaenkrat obdržal. Pa to lahko dam not. Razdružimo sekiri, da bo eno. Pa še rabimo pickaxe. Ne, tu imamo več lesa. Joj, rabimo še več. Samo malo, jaz res lahko to enchantment table prenovim. Tako, da bo boljše. Kot vidite, kar vidite, zdaj imamo še čest poleg. Lepo smo imeli pač nič od tega. Ne vem pa zakaj, zakaj je tu tako gliča. Ker to ne bi smelo. Kaj pa bom, joj. Ok, bom premestil čest pa crafting table, pa mislim, da bo v redu. Ja, zdaj pa ni v redu. Ok. Zdaj pa ne vem, zakaj to delo. Do zdaj mi nikoli ni. Kaj pa če damo to sem čist stran od česta.
Zdaj v redu. Ja, zdaj pa je v redu. Tako. Pojdimo v jamo. Ja, še včas moramo dati stvari, ki jih ne rabimo. Vzamemo les. Ker bi ga škoda bilo pustiti. A, tam zgoraj je jama. Zdaj, čim hitreje moramo tudi najti kravo, da bomo lahko pač naredili dinozavrova jajca iz DNK-ja. Ker za to pač rabiš mleko. Se po moje logično. Wow, gledajte, to so pa fosili, to so iz arheologije. Iz fosilov, te fosili pa so iz Jurassic Crafta. Tako da to so dvoje različni dinozavri. In zato tudi nameravam narediti pač dva parka. Bolj všeč so mi pa seveda tisti so glavni. In tudi prve sem imel. To je bil eden mojih prvih modov. Še malo kavla naberimo, da ne bodo se zombi spawnali. Kjerkoli. Še naberimo, pa mislim, da bo dovolj. Tako. To zdaj imamo. Čim prej si tudi farm moram narediti. Pa ovce bi morali najti. V tem na vrstnem odpegu imam tudi teleporta. Tako da se bom lahko teleportirali. Samo so pa kar dragi. Tako da bomo morali še prej v džunglo, pa v puščavo, v kaktuse pa. Ja, za dinozavre bomo tudi seveda rabili kaktuse. To bo zdaj največji problem. Tako da bomo morali iti kar kmalu na adventure. Tako, zdaj imamo osnovna orodja. Furnace. Ok, ta epizoda je bila malo krajša, ampak to je vse za prvo epizodo. Upam, da ste uživali v njej. Skratka, samo da sem povedal pač začetek in te stvari. Naslednjič gremo že za res. Če ste uživali, ne pozabite klikniti like, subscribe se in nasvidenje.